Maestro, con i tuoi prim iz ordinacije grim nasmejani pis. Se tvojemu prilitu leteško uprem. O, draga moja, tudi ti dobro veš, da unice tu citi se ne najde več nikjer. Do tvoje ambulante bi prišel kar tiš, še raje na preget bi prišel zvečer. Sploh mi ne skrbi, ker zvom vas ne bolel, si za to ne delam sivih las. Drugi bil nesrečen, jaz pa sem vesel. Igrajva se zdravnike, začniva že nocoj, poiščiva razlike med mano in teboj. Igrajva se zdravnike, strokovno kar se da, in vruče si dotike na recepte pišiva. Igrajva se zdravnike, začniva že nocoj, poiščiva razlike med mano in teboj. Igrajva se zdravnike, strokovno kar se da, in vruče si dotike na recepte pišiva. Meni stoji